Ja, spoštovani, dobar dan, vsi prav lepo pozdravljeni. Na predstavitvi zbornika najprej diskreditacija, nato likvidacija, primer IJ, ki šel pri naši založbi Nova obzorja. Na tem mestu lepo pozdravljam tudi zgodovinarko doktorico Andrejo Valič Ver, ki bo skupaj z menoj predstavila ta zbornik. Knjiga najprej diskreditacija, nato likvidacija, primer IJ, je zbirka dokumentov represivnih postopkov proti gospodu Janezu Janši, ki razkrivajo, kako se že dobra 30 letja skuša gospoda Janšo izločiti iz slovenske družbe in politike. Na tem mestu se zahvaljujemo Janezu Janši ter odvetnikom Drago Demšarju, Jožetu Hriberniku, Franciju Matozu za pomoč pri iskanju dokumentov, še posebej tistih starejšega datuma. V zborniku je tako objavljenih 135 faksimilov različnih odločb. Medtem, ko je seznam dokaznih postopkov daljši, to je najmanj 160. Najmanj zato, ker smo za nekatere slišali, nimamo podpisnih dokazov za nje. Pri tem naj upozorim, da je v prvi nakladi prišlo do napake, ko je v uvodnem pregledu izpadlo skoraj 20 postopkov, za katere vemo in imamo dokaze, vendar konkretnih odločb ni več na razpolago. Zato faksimile niso objavljeni. Pravi seznam vseh ugotovljenih sodnih, tožilskih, inšpekcijskih in administrativnih ukrepov zoper Janeza Janšo je tako posebej dodan v knjigi na začetku. Bo pa vključen tudi ponatis zbornika, ki bo šel v petek. V knjigi so torej izbrani dokumenti različnih procesov in postopkov proti Janši vse od leta 1983 do 2014. Gre za zbirko dokumentov vojaškega sodišča in tožilstva samooklicane Jugoslovanske ljudske armade, tako imenovane protikorupcijske komisije, davčne uprave, informacijske pooblaščenke, PEN kluba, različnih tožb proti Janši, odločb o prekršku in tako dalje. Račun z Janšo se je začel že leta 1983 in dosegel enega svojih vrhuncev z njegovo aretacijo 31. maja 1988 strani takratne Udbe. Konec marca bo minilo 20 leti od afere Depala vas, s pomočjo katere je bil Janša odstavljen kot minister za obrambo z lažno obtožbo, da je vojska aretirala civilista, ki je bil v resnici registrirani policijski špicar. To se je kasneje nadaljevalo številnimi drugimi politično motiviranimi diskreditacijami Janeza Janše. Vrhunec tega predstavlja montirani sodni proces Patria in politično motivirano poročilo tako imenovane protikorupcijske komisije o premoženju predsednikov političnih strank, ki je bilo objavljeno januarja 2013. No, se tega besedo dajem gospe dr. Valič Zverovi, ki je napisala vrhunski uvodnik zborniku z naslovom Kako razumeti pogrome na Janeza Janšo. Izvolite. Hvala lepa za besedo in pozdravljeni gospe in gospodje. Najprej zahvala, da sem lahko sodelovala pri tako pomembnem zborniku, ki je pravzaprav zbornik dokumentov, se pravi gre za vire, ki bodo nedvomno in so že sedaj, pa tudi v prihodnosti bodo pomemben vir za raziskovalce naše slovenske sedanjosti 25 let po slovenski pomladi. Jaz bom poskusila ta primer IJ, kot je knjiga naslovljena, postaviti v nek zgodovinski kontekst in bom naredila eno primerjavo
za katere mislim, da so kot zgodovinopisni postopek nujne, in sicer primerjavo z primerom J.P. J.P. Jože Pučnik. In sicer sem leta 2011 na znanstvenem simpoziju predstavila svoj prispevek, ki je bil kasneje tudi natisnen v zborniku, ki sem ga naslovila Pregon Jožeta Pučnika kot svarilo drugim. Študij primera. In v tem prispevku sem se ukvarjala z dizidentom, političnim zapornikom, intelektualcem, politikom, znanstvenikom in po mojem globokem prepričanju najpomembnejšim akterjem slovenske demokratizacije in osamosvojitve, dr. Jožetom Pučnikom. Sem prepričana, da vsi veste in vemo, da je bil zaradi člankov, pa že prej v gimnaziji recimo preganjan, ker se je zavzemal za človekove pravice. Zlasti zaradi članka Naša družbena stvarnost in naše iluzije v reviji 57, v tem članku je kritično ocenil našo družbeno stvarnost, naše družbene razmere in bil leta 58 aretiran. Očitali so mu, citiram, sovražno propagando, združevanje proti ljudstvu in državi ter rušenje ljudske oblasti. Konec citata. Obsojen je bil na 9 let strogega zapora, zaradi članka. V zaporu je doživljal hudo nasilje, bil je v samici, pretepali so ga, mučili na različne načine in ob splošni amnestiji leta 1961 so mu kazen znižali na 7 let, po 5 letih je bil pogojno odpuščen. No in potem so sledila poniževanja v, bom rekla, civilnem življenju. Jasno, za njega ni bilo službe, fakultete so ga vrgli že dosti prej, prijatelji so se na ulici obračali proč in tako naprej. No in povod za Pučnikovo ponovno aretacijo, torej Pučnik ni miroval, ne, je ponovno pisal in povod za ponovno aretacijo je bil leta 64 objavljen članek o dilemah našega kmetijstva. Po odsluženih 2 letih zapora je spet ponovno neuspešno iskal zaposlitev, bil prisiljen emigrirati v Nemčijo, to je bila njegova, bom rekla, večna rana, in potem v Nemčiji, ker diplome ni bilo, čeprav je, kot vemo, diplomiral, pa mu Ljubljanska univerza ni izdala potrdila o diplomi, moral še enkrat opraviti vse diplomo, opravil doktorat in potem do začetka slovenske pomladi, do razcveta slovenske pomladi pravzaprav opravljal delo znanstvenega svetnika na univerzi v Lüneburgu. Ne bi mu bilo treba priti nazaj v Slovenijo, vse upam, da se tega vsi zavedate. On bi lahko ostal v Nemčiji, kjer je bil gospod. Ampak nekaj v njem ga je pač gnalo v to početje. On je moral priti nazaj v Slovenijo, on je moral sodelovati v slovenski pomladi. No, jaz sem svojo tezo nekako razvila v smeri, da pregon Jožeta Pučnika ni bil utemeljen na resnici. In sem ugotavljala, da je Pučnik sicer res konec 50-ih let razmeroma hitro zapuščal ideološki in politični okvir sistema, ampak še zdaleč ne tako intenzivno in ne tako hitro, da bi bil lahko zaradi tega tako kruto obsojen na 9 let zapora. In Pučnikovih trditev namreč takrat še ni mogoče postaviti čisto izven tega, teh dovoljenih okvirov. Sicer je opozarjal na nedoslednost takratne družbene stvarnosti. V bistvu je takratni oblasti postavljal zrcalo njene vladavine. Ampak gledajte, tudi njegovi sodelavci pri teh družbeno-kritičnih revijah, koliko je bilo takrat sploh možno imeti družbene kritike v narekovaju, zelo nežne, kot so bili recimo Krmavner pa drugi, ne, so bili družbeno-kritični pisci, ampak njih je ta oblast prenesla, Pučnika pa ne. Pučnika pa ne. Kaznovali so samo Pučnika. In postavljala sem si vprašanje, zakaj je ta režim kaznoval samo Pučnika in nekako logičen odgovor je, da bi zastrašili druge. Se pravi, gre za zastraševanje drugih. In izmed vseh narekovajih pogojno kritikov režima je bil Pučnik najbolj dosleden, najbolj resničen, najbolj podkovan v teoriji, najbolj načelen. On ni pristajal samo na akademsko teoretiziranje,
na neke papirne vojne, ampak je želel delovati v praksi in je resnično poskušal spreminjati stvari. Torej, on je bil po naravi, po svoji notranji strukturi spreminjevalec stvari. In gledajte, pri tem razmišljanju o Pučniku in o tej knjigi, primer J.J., se mi seveda nujno ponujajo primerjave. In tako sem, ko sem se pripravljala na pisanje predgovora in na ta današnji nastop, poiskala en intervju iz leta 89, juni 89, vsi se še spomnite, saj bom rekla, moja generacija, malo starejši, revije Telex. No in ta je objavila intervju s Pučnikom in novinar ga je vprašal, citiram, potrebno vas je bilo torej egzemplarično kaznovati. In Pučnik pravi, seveda, kajti politični procesi so vedno namenjeni zastraševanju drugih, ne pa kaznovanju žrtve, ki je izbrana. Gre za tipično generalštabno razmišljanje. Žrtvuj enega, da ukrotiš množico. In to je za leninistično mentaliteto nekaj popolnoma normalnega. Saj so bili pripravljeni žrtvovati tudi lastne ljudi. Recimo Kavčiča, Rankoviča, Džilasa in druge. To je tisto vojaško razmišljanje, ko žrtvuješ bataljon, da rešiš divizijo. No, potem pa zgodovina pokaže, da je šla korakom tudi divizija. S takšnim odnosom do ljudi pa ni mogoče ničesar graditi. Metoda je učinkovita samo za rušenje. Za rušenje oblasti in v tem so bila leninistična gibanja uspešna. Pri nas je bila ta metoda uspešna in utemeljena v času vojne. Z njo je revolucija zmagala, ker pa je kasneje ni spremenila, tudi graditi ni mogla. Razbijala je subtilne kulturne procese, jih s tipično vojaško mentaliteto razkrajala in uničevala. Konec citata. Tako Pučnik o političnih procesih. Zdaj pa se vrnimo nazaj k našemu zborniku in k vprašanju, kako pravzaprav razumeti pogrom na Janeza Janšo. Meni se zdi, da je ključ v procesu, ki bi ga lahko označili kot tranzicijsko prerazporejanje bogatstva in intenzivno poteka vse od Markovičevih reform sprejetih v tistih zadnjih zdihljajih nekdanje jugoslovanske države. Pa si poskusimo to razložiti. Mislim, da moramo v tej zgodbi o medijski in politični moriji Janeza Janše pravzaprav ločiti med tistim, kar je vidno na prvi pogled, se pravi odevanje Janše v razno razne afere, kar nam dokazuje ta zbornik, in pa tistim, kar o čem ni vidno, ampak je bistveno. V tej zgodbi, tako kot pri Pučniku, ne gre za Janeza Janša, ampak gre za stvar, ki je za stvar, ki jo Janša predstavlja na področju politike. Skratka, od tako imenovane četverice, pa tudi že prej, preko Depale vasi, orožarskih afer, a la Patria, do zadnjega poročila protikorupcijske komisije in tako naprej, se veča lok neštetih poskusov do končnega obračuna s človekom, v katerem je nomenklatura, da jo tako imenujem, prepoznala svojega smrtnega sovražnika. Janšo so začeli politično napadati že sredi 80-ih let, se pravi že pred četverico, to boste tukaj v tem zborniku tudi dokumentirano našli. Ko je partijski in udbaški vrh spoznal, da bo ta enfant terrible nove generacije slovenskih politikov neuklonljiv in zato nevaren. Taki ljudje so bi pač nevarni. Spomnimo se golega otroka. Pravzaprav bi lahko sledili nekaj značilnosti razvojnih faz Janševe diskreditacije. V začetku so ga zasmehovali in se norčevali iz njega, češ da ni sposoben. Ko se je izkazal kot obrambni minister, uspešen voditelj stranke, so sicer priznali njegove sposobnosti, ostro pa so ga začeli obtoževati kot nevarnega politika, čigar filozofija in drža naj bi izhajali iz vseh možnih totalitarizmov.
Skratka, naslednje sporočilo njegovih nasprotnikov je bilo, da Janša ni demokrat, da njegova politika ni demokratična in so v tem času nam obešali vse sorte afere, ki pa niso nikoli dobile sodnega epiloga. Tudi to boste našli dokumente v sporniku. Ko je podpora Janši in pa stranki, demokratski stranki vse bolj rasla, dejansko so se potem kritiki oprijemali vse bolj umazanih metod diskreditacije. Pisali so o njegovem duševnem stanju, analizirali njegovo psihično strukturo, jo mrcvarili in razčeljevali do onemoglosti. En kup dokazov imate o tem, publicisti, ne vem, novinari, sociologi, celo teologi so se vsakodnevno lotevali pač, bom rekla, tako imenovanih psihoanalitičnih podvigov. Podobno kot so jih za Udbo nekoč opravljali posebej izbrani izvedenci, tako imenovani psihiatri. Skratka, en skupni imenovalec teh napadov je bil, da pač Janša z vidika mentalnega zdravja ni primeren za politiko. No in potem smo doživeli, bom rekla, najnižjo, isto, bom rekla, kanalizacijsko fazo pritlehnosti, ko so se lotili njegove družine, njegove žene in celo otrok, dojenčka. To pa po mojem mnenju sodi med najbolj zavržena in najbolj obsojena vredna dejanja. Zdaj, pričujoča knjiga se lahko bere kot neko zelo napeto branje, kot neka zgodovina političnih, pravosodnih in upravnih obtoževanj z Janezom Janšo. Kot sem že rekla, je pač ta stara nomenklatura že zgodaj v njem prepoznala smrtnega sovražnika. Prvič so se ga lotili leta 1983, potem nekajkrat pred vojaškim sodiščem že leta 1985. Recimo samo v letu 1988 je bilo proti njemu sprejetih 23 ukrepov, vključno z odvzemom potnega lista. Ne pozabimo, da je bil takrat Janša tudi občasni kolumnist takratne Mladine. Leto kasneje so se ga lotili tudi v Beogradu, saj so na Jugoslovanskem zveznem sodišču potrdili obsodbo. In ob robu teh represivnih ukrepov se je zgodilo še nekaj zanimivega. Leta 1990 so Janša hoteli potisniti na stran ne le kot politika, ampak kot člana pisateljskega društva. V letu 1991 so mu namreč pod vodstvom Miloša Mikelna hoteli zamrzniti članstvo v takratnem Penu. Kdo bi si mislil, da bo ta penovska zgodba doživela nekakšno reprizo v lanskem letu? Torej, frekvenca ukrepov proti Janezu Janši se je povečevala potem, ko se je uspešno zaključil mandat vlade 2004-2008 s tistim, bom rekla, veličastnim, neponovljivim časom, ko je Slovenija predsedovala Evropski uniji. Vsi se še spominjamo zelo dobro poletja 2008, velikega poka, tik pred volitvami. No in pika na i je bilo potem poročilo Klemenčičove, tako imenovane protikorupcijske komisije, bo obsodba v primeru Patria. Sedaj vemo, da je pač Janez Janša v pričakovanju in mi vsi z njim nove sodbe na višjem sodišču. No, kot je že gospod Berec dejal, je Janez Janša v 30 letih prejel skupno 177 različnih upravnih, političnih in sodnih ukrepov. In seveda, kakšen bo 178. ukrep, to niti ni več tako bistveno. A bo to obsodilna sodba, oprostilna sodba. Ker tej aferi bo, sem pripričana, sledila kakšna druga. Kot da imamo opraviti z nekimi igrami brez meja, zgodbo brez konca in kraja. In tukaj se nam kaže ta neznosna lahkost bivanja totalitarnega režima in njegovih podaljškov, ki se ne sprašujejo o osebi Janez Janša, se ne sprašujejo o družini Janeza Janše, se ne sprašuje o spoštovanju njegovega človekovega dostojanstva, o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah. Ne zanima jih trpljenje žrtve in njegovih bližnjih. V skladu s to totalitarno logiko je pač
Janez Janša samo zidak novega časa, tako kot mi vsi lahko nekoč. Odstranjevanje Janše je torej potekalo zelo permanentno, zelo kontinuirano, vseeno bi lahko zaznali nekaj močnejših valov. V prvi 80-ih letih, to smo že ugotovili, in takrat so se ga, bom uporabila izraz znanega dizidenta Viktorja Blažiča, ki je bil obsojen v 80-ih letih, v tem začilnem obredu žrtovanja, kot je Blažič dejal, obred žrtovanja torej, so se ga poskušali znebiti s pomočjo jugoslovanske armade, in v zapor ga je pahnil isti krog ljudi, ki še danes v dobršni meri obvladuje slovensko družbeno stvarnost. Politiko, medije, sodstvo, da ne bom naprej naštevala. Drugi val je bil okrog Depale vasi, ravno v naslednjih dneh po 20-letnica te afere Depala vas. Ampak, ko pogledamo nekatere nove dokumente iz tega obdobja, ki so tudi objavljeni tukaj v zborniku, je proces odstranjevanja JJ videti še bolj umazan. In primer je recimo iz leta 1983, ko je slovenska vojaška obveščevalna služba v Slovenijo pripeljala enega od vodilnih kadrov bivše kontraobveščevalne službe ali KOS-a, teda kontraobveščevalna služba jugoslovanske armade. Njegovo ime Radenko Radojčič, od njega naj bi pridobila nekaj arhivske dokumentacije, ampak s tem se zgodba ne konča. Omenjenega agenta so nekateri krti slovenske vojaške obveščevalne službe zaprosili, da pripravi načrt, citiram, psihološko krata proti Janezu Janši. Radojčič je načrt pripravil in slovenska urbomafija, ta pojem je tudi sam uporabljal, ga je v okviru afere Depala vas tudi uresničila. Očitno je bila Janševa odstranitev iz vlade že takrat tako močna politična prioriteta, da so bili akterji zanjo pripravljeni žrtvovati pakt s komerkoli, tudi s hudičem, če bi bilo potrebno. Tretji val teh diskreditacij je pa povezan z odo patriarh. Tukaj so proti Janši uporabili vsa sredstva, na prvi stopni je bil obsojen, še prej so zrušili njegovo vlado in to z nasilnimi demonstracijami, ki so pomenile pravo grožnjo demokraciji. Po mojem mnenju je bil napis, citiram, politiki marš v Barbara Row, konec citata, ki so ga nosili tako imenovani protestniki, izraz točno tiste mentalitete, ki je brez milosti zmetala v jame na tisoče ljudi zgolj zaradi nasprotnih političnih stališč. Brez sojenja, otroke, ženske, mladostnike. Ki je zaprla Jožeta Pučnika zgolj zaradi člankov, ki niso bili v sozvočju z režimom. In točno tista mentaliteta, ki je na neusmiljen način teptala človekove pravice v imenu nekega iluzornega, imaginarnega, nikoli nikjer uresničenega, višjega cilja. Ljudje, še zlasti Slovenci, poudarek na Slovenkah in Slovencih, smo danes nekako apatični in siti politike, ki dominantno medij pripisujejo same slabe značilnosti. Ubiti politiko pomeni pravzaprav na lahek način ubiti državo, pleniti državo. In kot kaže ta knjiga, tiste, ki se bodo temu procesu plenjenja in ubijanja naše slovenske države upirali, seveda ubiti na tisoč in en način. In mislim, da je zdaj trenutek, ko bi nekako Slovenci morali jasno povedati, da je pač demokratična prihodnost Slovenije odvisna od tega, a bomo še naprej plen teh starih monopolov, a bomo mi še naprej podpirali te sprege urbomafije, avanturistične, anarhistične, ki obvladujejo dobršen del slovenskih družbenih podsistemov. Po mojem mnenju moramo nadaljevati prehod čez Rdeče morje, ki sta ga začela Demos in Pučnik. In tukaj seveda treba reči, da razvojna paradigma, ki
ki jo že toliko let pravzaprav zagovarja in za katero stoji Janša, ogroža stare monopole, ki so Slovenijo pripeljali na rob propada. Jaz mislim, da bi danes Pučnik, če bi še živel, stopil v bran Janši in da bi dejansko podpiral Janšo, da so pač reforme, ki utrjujejo demokracijo v Sloveniji, ki utrjujejo pravno državo, neko stabilno, demokratično, politično okolje, ki bi zagotovile vzpon gospodarstva, rast delovnih mest. Vse to, česar danes ni. Da bi Pučnik vse to podprl. In zato bom končala s Pučnikom, še prej pa bom rekla, da seveda, kot večkrat poudarim, Slovencem tudi tukaj na tem področju pravzaprav primanjkuje nekega sočutja, neke čisto elementarne človeške empatije. In da bomo, če bomo želeli imeti demokratično prihodnost, morali tako Pučniku kot tudi Janši priznati neko osnovno pravico, to pa je pravica do človeškega dostojanstva. In ne zaključim se Pučnikom, minilo je 11 let od njegove smrti, zelo ga pogrešamo, zelo, zelo pogrešamo njegovo kleno, jasno, vizionarsko besedo. Ampak nam je veliko zapisal in če beremo njegove besede, so zelo aktualne. Pred 12 leti je takole cankarjansko pogumljal cagave Slovence. Tako je to. Neprijazni so moji občutki ob 10-letnici samostojne države. Ponos, zadovoljstvo. Da, vse to je res in ni malo. Vendar so razmere v naši državi takšne, da bi se razjokal, če bi kaj pomagalo. Zato sočno zakovnem in ponudim predvsej medel na svet. Da, razjokajmo se nad lastno skrotovičenostjo in nad našimi vrbastimi hrbtenicami. Zato pa se končno dvignimo na zadnje noge in razvijmo v sebi vsaj delček tega poguma, doslednosti in resnicoljubnosti, ki jih opeva naša sentimentalna, lažniva narodova ideologija, pardon, mitologija. Tako bomo zmogli marsikaj spremeniti in vzpostaviti v tej šentflorjanski domači stanje, ob katerem bomo res upravičeno ponosni na svojo suvereno državo, ki je danes pravzaprav še nismo vredni. Hvala. Naj ob tem še dodam, da je v knjigi objavljen tudi prispevek, ki govori o stvarjanju negativne medijske podobe Janeza Janše skozi številne negativne medijske objave. Poteka namreč strokovna raziskava o poročanju slovenskih medijev o Janezu Janši. Iz nje je razvidno, da se količina negativnih objav o Janši ne razlikuje bistveno glede na to, ali sta bila on in njegova stranka SDS v opoziciji ali na oblasti. Pri normalnem novinarskem pristopu, katerega del je vedno tudi kritičnost do vsakokratne oblasti, bi morali dobiti močno drugačen vzorec. Podrobnejši pogled samo nekaj letnikov različnih medijev, ki so bili v obravnavnem obdobju najbolj negativno nastrojeni do Janše, pokaže zrcalno sliko v njihovem odnosu do recimo Milana Kučana. Če je prikaz Janše, naprimer v Delu ali Mladini, v razmerju 1:10 v korist negativnih sporočil, potem je slika v predstavljanju Milana Kučana v razmerju 1:10 v korist pozitivnih ali neutralnih zapisov ali objav. V tedniku Nedeljski dnevnik pa na primer po pregledu celotnega 30-letnega korpusa, ki je pokazal najmanj 5743 negativnih zapisov o Janši, o Milanu Kučanu raziskovalci niso našli več kot 7 zapisov, ki bi jih bilo mogoče razumeti v negativnem kontekstu. Z tega vidika je v Sloveniji tudi po uvedbi večstrankarskih volitev izjemno težko govoriti o poštenju spopadu za naklonjenost volivcev. Rezultati Janše in njegove stranke SDS na volitvah pa so v tej luči čudežno dobri, hkrati pa nakazujejo veliko odpornost pomembnega dela slovenskega volilnega telesa pred grobo negativno propagando. In to ne glede na to, proti komu je usmerjeno. Zdaj
je pa, zdaj pa prihajamo še na novinarska vprašanja, na kratko, če je pač še kakšno novinarsko vprašanje. V redu, če ni, bi samo še dodal to, da če pogledate v to zbirko dokumentov, je recimo zanimiv in nazoren primer na strani 388. Popis zadeve, zadeva nadzor nad premoženjem stanjem, premoženskim stanjem Janeza Janše, stranka KPK, torej postopke, ki jih je KPK sprožil proti gospodu Janeza Janši. In če pogledamo, prvi, kdaj je bil ta postopek uveden? Sklep o izvedbi nadzora nad premoženskim stanjem Janeza Janše. Ta sklep je bil uveden 17.1.2012. 17. januarja 2012. To je točno takrat, ko je postalo jasno, januarja 2012, da Zoran Janković ne bo mogel sestaviti leve koalicije. Torej, da je ni sposoben sestaviti. In takoj v tistih dneh torej so KPK sprožila postopek nad premoženjem Janeza Janše. In potem imate ogromen seznam, več kot 400 postopkov, ki jih je samo v zvezi s tem sprožila KPK pri nadzoru nad premoženjem Janeza Janše. Ne? Tako da pač že samo ta podatek ogromno pove o zlorabi državnih organov v politične namene. Toliko. Potem pa najlepša hvala za udeležbo in želim vam prijetno branje, čeprav to verjetno niti ni prijetno branje, ampak bolj šokanten zbornik, ki pove veliko o stanju v slovenski družbi in upamo, da bo ta zbornik prispeval v bolj objektivnemu medijskemu poročanju v Sloveniji. Najlepša hvala.